Ej, folk, hoteli ste nov video in... Naj vam bo. Tokrat imamo na tapeti Martina Goloba. Fant je drugače duhovnik in vloger, ki objavlja neke videe o... Ne vem, Jezusu, verjetno, samo pač bolj tako za mlade. In da ne bo kdo narobe razumel, nimam nič proti temu, da je viren. Pač jaz nisem, ampak vsak ima svoje pomanjkljivosti. Drugače je tak, pozitiven in zabaven, kar je cool, ampak v tem videu me je pa nekaj zmotlo. Torej, to je moja 10 let stara Rusinja, Lada Niva, našel sem jo v Trebnem in takoj, ko sem jo videl, jaz sem se zaljubil v ta avto. Okej, ni sicer ravno moj tip mladoletne Rusinje, ampak da vidimo, kam to pelje. Moja Lada Niva mi je začela crkavati. Najprej je šel hladilni sistem, pa glava od motorja je poča, pa ležaji so še, pa brisalci so še, pa luči so crkali. In zakaj ne vržeš te jajca stran in si kupiš kaj novega? Jaz si bil na tem, da to mojo Lado Nivo prodam. In rečem, kaj ne je s takim avtom, če mi se skozi kvari. Mehanik pa mi je rekel, gospod župnik, glejte, vi ste se za ta avto odločil. Če ste se za ta avto odločil, potem ga pa še lepo vzdržujte. Ja, valjda ti bo mehanik rekel, da jo vzdržuj. On od tega služi. To ve vsak, ki je kdaj imel avto. Mehanik ti bo vedno rekel popravi in trgovec ti bo vedno rekel kupi novo. Joj, ta avto se ves čas kvari, kaj če ga prodam? Ma ne zdaj, ko si lih vse zrihtal. Hej, ta avto ima že 3 leta, ne bi počasi razmišljal o novem. Zakaj, sej nisem imel problemov z njim. Sej, menjaš preden se začnejo. Glej, če bi lahko mehanikom kar zaupal, ne bi rablo ne svojega olja, ko greš na servis. Ne nazadnje, čez 2 leti vam povem, da bo ves nov, ker ga bomo vse na novo zamenjali. Ker bo sej, ka prej spet kaša stvar crkana. Ja, itak. Zakaj si ne kupiš pol direkt novega na mesto po kosih? To, kar jaz govorim v avtu, je metafora za odnos. In na tej točki začne zadeva res hoditi zvajeti, ker tip, ki skuša nekaj razlagati o odnosih, je duhovnik. Pa ne govorim zaradi vere, ampak ker to je poklic, ki praktično temelji na temu, da nimaš romantičnih odnosov. Evo, tukaj bi lahko povedal, kaj si tvoj mehanik misli, po moje bi bilo bolj poučno. Ženska je kot Lada. Ko spije vse, kar si natočil, lahko porivaš. Ali se odnos plača? Popravljati, ustrajati pri popravilu, čakati, potrpeti? Ali se odnosu lahko, če ti ne gre, kar zamenja? Ne veš, ker nimaš izkušenj z resnimi zvezami po definiciji. Nikoli nisem razumel, zakaj imajo duhovniki toliko zapovedati o temu, kako se obnašati v razmerjih. Veš, to je kot, ko se s kolegi pogovarjaš o seksu. Vedno je najbolj glasen tisti, ki še nikoli ni probal. Jaz mislim, da živimo danes en mečkem v tem svetu. Recimo, če ti crkne likalnik, ne in koliko od vas ga da popravljati, ali ne greš kar v trgovino, pa kupaš novega. Isto je v odnosu. Likalniki so po 10 evrov. Valjda ne boš zapravljal časa ga popraviti, ampak si boš našel novega na netu. Če bi mogli gledati na odnose tako kot na likalnike, potem je to bolj kot za resne zveze reklama za Tinder. Odnos ni, da bi kar menjal. Če mi ne gre z njo, bom šel pa z drugo. Če mi z njim ne gre, bom šel pa z drugim. Bom šel pa z drugim. Čakaj, to si se malo zarekel ali dejansko govoriš tudi o gej odnosih? Odnos je treba tudi popravljati. Odnos je treba tudi nekaj vlagati. Odnos tudi boli. Ne, definitivno govori o gej odnosih. Stari, katoliška cerkev je šla res v korak s časom, odkar sem jaz bil mali. Bravo! Odnos je odločitev. Vsako poroko, ki imam, vedno rečem, vi dva sta se odločila biti drug z drugim. Zdaj pa iz te odločitve tudi živita. Ja, okej, enkrat, ko si poročen, je res drugo, sploh če so froci v igri. Pravi poudarek pri tem videu bi mogel biti, pazi, s kom se poročiš. Z razlogom rečejo, da na poroki izdahneš usodni da, ker tvoje življenje lahko od te točke ostane nekje na istem ali pa gre ful navzdol. Ampak v ta del Martin pač nima vpogleda, ker se je odločil za ultimativno kontracepcijo, Jezusa. In to je lih del, kjer tipi rabijo največ na svetov. Mislim, sej punce tudi, ampak za njih jih imam manj in po pravici povedano, če gre kaj narobe, niso one, une, ki bojo ostale brez hiše in otrok. Meni je tako simpatičen bil, poseben, drugačen, tak vintage in jaz sem ga takoj kupil. Evo, in prav to, kar si ti naredil pri Ladi, je napaka. Ne vzeti takoj prve, ki dobro zgleda, ampak preuči situacijo. Pozanimaj se v preteklih lastnikih, zakaj je oni niso hoteli več, vprašaj kakšnega kolega, kaj se njemu zdi,
In predvsem, preden karkoli podpišeš, pejdi eno temeljito testno vožnjo. Ne tako, ki narediš samo dva kroga po ulici, ampak res pritisni na plin, da vidiš, če zna potegniti. Dvigni haubo, da pogledaš, kako zgleda spodaj, preveri podvozje in ne vem, lahko tudi auspuh, če si bolj za take reči. Kukaj sem se jaz v tole Lado Nivo na začetku malo zaljubil, pa me pa k pameti pripeljala? Tako je tudi pri vsakem odnosu. Se najprej zaljubiš, pa te pa k pameti pripele. Okej, to itak, da začetna zaljubljenost časom malo mine, ampak lih zato je dobro počakat, da ti pripelje k pameti, preden ti njo pripelješ pred oltar. Ampak ta pamet je dobra. In v tej pameti treba živeti odločitveno ljubezen. Odločitveno ljubezen? Ne zveni to malo kontradiktorno? Če sem lahko malo romantik, ljubezen načeloma ni lih nekaj, za kar se odločiš, ampak nekaj, kar se zgodi. Drugače bi Romeo in Julija bila ful krajša zgodba. O, Julija. Romeo, o, Romeo. Zelo si mi všeč, ampak naše družine so sprte, zato sem se rajši odločil, da ne nadaljujem tega razmerja. Zelo smotrno, to nam bo prihranilo veliko gorja kasneje v življenju. No, to zaključuje vse točke nocojšnjega sestanka, tako da se poslavljam. Hvala za vaš čas in nasvidenje. In sicer, jaz znam ponovati kakšen primer. Tale primer mi je strašno lušten, predstavljaj si, da ti svojo drago gledaš zvečer neko vdajo. Okej, si predstavljam. In med reklamami se ti odpraviš po prigrizek. Ja, cool, sledim. Odpreš hladilnik, vzameš jabolko in izudno si rečeš, ej, draga, bi tudi ti jabolko. Jabolko? Kaj, hrane nam je zmanjkalo. In ona reče, ja, dragi, seveda bi. Ful imam občutek, da je v tej metafori jabolko metafora za nekaj drugega, samo ne vem kaj. A kaj, ko v hladilniku ni več dobrega jabolka razen tistega v tvoji roki? O, ne, samo še union. In ko greš nazaj k kauču, v sebi tehtaš, katero jabolko bi dal. To so te življenjske dileme. Romantika ti pravi, zate bi spezal na goro. Zate bi na Triglavu speku štrudel. Resnično življenje, odločitev, pa te sprašuje, ali ji boš dal dobro jabolko. In ker jo imaš rad, ker se za njo odločil, ji daš najboljše. Ali pa ga narežeš na kose in poješ vsak malo. Mislim, vse je jabolko, noben ne bo joko, ko ga zmanjka. Se pravi, ni v življenju samo to, da se imaš fajn in lušten. Včasih šteje tudi odločitev, da ustrajaš. Včasih šteje odločitev, da si potrpežljiv, da si trmast v odnosu, da ne popuščaš in da vzgreš naprej. In to rojeva tiste lepe cukrčke, ki lahko vsakem partnerskem odnosu lahko tudi pričakuješ. Ne, ne v vsakem. V odnosu, kjer je največji problem, ki ga imaš to z jabolkom, verjamem, da bo vse okej. Ampak imaš odnose, ki so res v kurcu. Če se z nekom stalno kregaš, če ti laže, če punca po prepiru pokliče policijo, da si jo tepu in potem, ko priješ nazaj, izpostaje pol tvojih stvari manjka, recimo, v takih primerih ne boš dobil cukrčkov, ampak antidepresive. Če hočeš primerjavo z avtom, kaj če z njim nekaj res narobe? Ne samo, da se kvari, ampak da je že res nevaren in ogroža tebe in ljudi okoli tebe. Tudi, če si se za njega odločil na eni točki, se ga pač več ne splača servisirati, ampak peljati na odpad. In zahteva, da ga pred tabo stisnejo v kocko. In jo potem polit z bencinom in se žgat za vsak slučaj. Razumem tvoje sporočilo, da naj mladi gledajo dolgoročno in se usmerjajo v resne razmerja, kar se mi zdi čisto okej, ampak ne za vsako ceno. Kot rečeno, nisem veren in ne verjamem v nebesa, ampak če si ujet v nesrečnem razmerju, potem je zate pek kar resničen. Tako da, previdno. Jaz vas lepo pozdravljam. Hvala, da ste si ugledali. Vesel bom vaših delitev, pa tudi kakšnega vašega komentarja in vašega razmišljanja. Ja, pravijo, da pazi, kaj si želiš, ker se lahko res zgodi. Ampak čeprav sem se v tem videu večinoma zezal, upam, da je vseeno našel kdo notri kaj koristnega. In upam, da folk ceni, koliko sem se trudil vzdržati štoso z ministranti. Drugače pa, mogoče je spet čas za poiskat kakšne bedne oglase na bohi. Če bi radi sodelovali, mi dol v komentarje zalepte link na kakšen zanimiv oglas in če ga uporabim, vas bom omenil kot najditelja. In pa seveda stol! 15% popusta z mojo kodo MarkoZ na uvečer.com. Gremo! Kupte stol! Kupte stol! A, kakšna karijera? Najprej programer, pol komik in zdaj prodajalec pohištva. To gre samo na vzgor. Ajde, folk, subscribe-ite se na kanal, ker spodobi se in pravično je in se vidimo hmalo.
Čau!